Ja, doslej smo v Evropi podnebne spremembe predvsem povezovali z razvojem tehnologij in seveda z našo dolžnostjo, da razvijamo vedno nove tehnologije, ki bodo bolj čiste. Vendar pa mislim, da moramo dati podnebnim spremembam bolj človeški obraz, da moramo težave, s katerimi se ljudje že soočajo, predstaviti kot pravico ljudi do recimo hrane, do vode, do življenjskega okolja. To pa je seveda vse povezano s človekovimi pravicami in zaradi tega imajo podnebne spremembe bistveno večjo širino, kot se morda včasih tudi zavedamo. Zato smo tudi v ženskem odboru zdaj pozvali vlado, da čim prej pripravi res celovito analizo ukrepanja proti podnebnim spremembam, ki vključuje tudi konkreten akcijski načrt ukrepov in da jo tudi čim prej začne izvajati. Dobro, res je, da podnebne spremembe povzročajo lakoto, ampak vendarle bi bilo potrebno kar korenito spremeniti sploh razmišljanje Zahoda, če bi to hoteli odpraviti, ker niso sam podnebne spremembe razlog za to, da nimajo nekje hrane. Podnebne spremembe so seveda del problema, so pa zelo močno povezane tudi z ostalimi problemi. Eden od teh problemov je recimo tudi svetovna revščina in tu sporedno poteka nek drug projekt, ki je poimenovan razvojni cilji tisočletja in v okviru tega programa so se tudi te razvite države zavezale, da bodo izkoreninile revščino in je zelo povezan z podnebnimi spremembami. Mislim, da dejansko vse skupaj ta globalizacija zahteva neke vrste spremembo mišljenja v naših glavah in terja neko drugo globalno odgovornost. Seveda, nobenega od področji ne moramo reševati posamično, ločeno od drugega, ampak tu jaz vidim, da moramo tudi naše politike, recimo razvojne politike proti tretjim državam, ustrezno prilagoditi, da bomo povezali vprašanje lakote, vprašanje podnebnih sprememb, vprašanje energetske revščine. Sicer ne bomo mogli biti uspešni.